International Company je vodilna privatna medijska korporacija, ki jo sestavljajo komercialna televizija TV Pink, radijska postaja Radio Pink in kompleks filmske produkcije Pink Films International. Ustanovljena je bila leta 1993 kot eno prvih medijskih podjetij v privatnem lastništvu. Pink je definiral in postavil standarde za komercialne medijske operaterje v celotni regiji. Striktno se držeč svoje osnovne filozofije, zabava, informacija in izobraževanje za milijone gledalcev in poslušalcev, je postal Pink trendsetter tržišča. Od leta 1998 televizija Pink dominira po gledanosti, zauzemajoč prvo mesto vsako leto po rejtingu in šeru. Ustvarjajoč od 40-45% skupnega prihodka na trgu marketinga v Srbiji, zauzema Pink tudi na tem področju vodilno pozicijo. Tako kot se svet medijev širi in raste, tako tudi Pink nadaljuje s postavljanjem standardov in kodeksov v vodenju medijske hiše.